Dober dan. Evo, danes patulje na izhodišču Slap Bojanca. To je ena turistična pot, ki gre pod 400 pol. Evo, tam je se pa ovce, pa se je zanimivo. Pod 400 pol, ta prvi bo Bojanca, pa bo pekel. In potem gremo njeno vojaške tiskarne od druge svetovne vojne. Na to pa pol njega lovskega bivaka in na vrh Vetrnika, oziroma na vrh Bohorja. Tako da, pa gremo lepo počasi naprej. Evo, takle gre pot ob tem potočku. Zelo lepi potočki. Tu smo slapovi. Je pa treba biti kar malo pozljiv. In se takle preči. Ja vam tudi malo pokazal. Kamera ne montira. Ker tukaj lahko hitro si moker. Ampak gre, je malo zanimivo. In tukaj je nekaj na novo podrto. To še nazad ni bilo. Aha. In tako lepo naprej. Evo, malo je bila treba plezat. Je pa lep pogled na te brzice. In slapovčke. Tukaj bo zdaj malo zaratiče. Ampak ni nekaj zahtevnega. Zdaj gremo po tej mini terati, ki jo kaj bi se bo rekli gor. Treba malo paziti. Zopet moramo prečiti. Tukaj še ena vratica. In počasi bomo prišli do slapa.
Počasi se približujemo ta glavnemu slapu, se imenuje slap Bojanca. Mes je še polno takšnih drzic. Tukaj gor za ovinkom je pa ta meni najlepši slap. Tukaj. Tukaj je pa ta slap Bojan. Res lep slap. Evo in še ga postavimo tukaj. Meni najljubši slap na Bohu. Še malce pogledamo slap. In lepo naprej. Pot vodi pol tukaj gor naprej. Evo in tu se pride na en tak lep travnik. Tu so jablance kraj. In potem pot vodi. In je slap šel naprej. Tukaj je slap Bojanca. In je napis. Zdaj gremo pa v pekel. Ajde. Gremo lepo naprej proti pekel. Tu se zdaj prihaja proti slapu pekel. Tule gor še ena pot zavije za ajdne peki. Evo, tu je Bojanci še nekriče. Tu se gre pa malo na zvrte hodim. Evo, tu gre ena pot naprej zadnje peči. Ampak danes grem to pot na peko. Peko je tule malo naprej. Tule bo zdaj mlin peko, ko se je imenoval. Vražji mlin ali nekaj tako še goril. In potem je slab peko. Evo, to je pa ta podičev mlin, zdaj sem se spolnil. Hudičevo pa zato, ker bi naj hudičevo dobro imel. No, zdaj so še ostali. Ne ostali se gleda. Včasih ni bilo elektrike, pa se pa, evo, tam se od kolesa. Pa se pa ne to imel. Ne vem, zakaj to noben ne spremeni v elektrarni. Pa pa mini elektrarni, pa pa bi bilo. Ne vem, tam ne gore bo bolj. Slapek. Evo, tu gore še ena zanimiva pečina. Isto se je tukaj tudi. In spet prečemo potok. In potem za ovinkom bo to slapek. Evo in tukaj je ta slapek. Torej se še najmanj drzice gre. Ne vem padu. In tu je slab pek. Sem šel čist blizu k njem.
se še bo dalo. Slab. Zdaj pa gremo proti partizanski tehniki, to je bila partizanska tiskarna na Bohorju. Tukaj je pa treba malce hripiti. To je pa nad slapom, kar zanimivo bo, če bom javo gor z vrha. Ne vem, kako slab da je podlema. Evo, sem sedaj na vrhu slapa. Zdaj ta posnetek že imam, ko sem tule z ono teleskopsko palco imel kamero, pa si pogledajte, mislim, da je slapovi in brzice, pa si pogledajte, je malo več fotografij pa slik, teh slapov, teh dveh sploh. No, potem pa gremo naprej po tej partizanski tehniki. Evo, tu bomo pa zdaj zadnjič prečli tale potok, potem pa ne bomo več hodili z njim. Tule gor je ta tiskarna. Zdaj se ne vidi, prej se je videla. Tako da zaključujemo s potokom in gremo tukaj gor hrib. Evo in sedaj prihajamo na to tiskarno. Tule je malce bilo hriba, ampak ne nekaj, samo ne znam, že malo ven skondicijo. Tu je pa en frakljček pozabo, še nekaj je not pusto. Zdaj pa da vidimo, če je Jožek doma. Je še doma. Evo našega Jožeka. Takle so pa tiskali. Evo Jožeka smo pozdravili. Zdaj pa gremo lepo tu naprej. Tule pa zdaj kar panj hriba. Ampak nič za to, zelo smo se lihmano zladili, če bomo nazaj zagrili. Evo. Zdaj tule ven prideš do ceste. In potem gremo tule naprej. In kar naprej v tem ovinku gor v gost. Potem je še ne vem, nekaj 15-20 minut. In se pride do enega lovskega bivaka. No, tistega bivaka naprej, pa si prideš nad bivakom spet na eno križišče, katero lahko greš kočo na Bohorje ali pa na vrh velikega Javornika. Odločitev še ni padla kam točno, ampak do bivaka sigurno. Opa, na ovim križišči se pa treba odločiti. Evo, kar tukaj se gre naprej. Tako da pa asfalto ne bo dolgo hodilo. Tukaj se pa pol treba malo držati bolj desno. Kaj ti levo imajo pašnike. Pa da jim tam pastirčka ne. Kaj uničimo, bomo šli reči tule po tem hričku. Evo jim približujemo se lovskemu bivaku. Danes ni novenga tu. Enkrat sem tule prišel, je bila kar orang čaga.
so me hteli kar tu obdržati, tako me bo bil. Jože to bilo, kako je to. A na Tončeko je. Tončeko. Lovsko društvo se novo. Tule pa tako lepa jasica. Tule je za malo sedeti. Lahko pa pogledamo, če je kdo doma. Tule sem zdaj so nekaj spremenili. Aha, da se vedno pa... Ne pa kakor isto. Malo so porihta. Renovirajo. No, tu že pa kuhnico delajo. So kar pridni tile jagri. No, pa baterije moje. To se pravi, da moram imeti tudi elektrarno. Evo, tule naprej že kaj fajno sonco, malo malco. Gleda, če je taka srnca prišla. Tu je ta bivak. Ni panelo gor, zgleda, da imajo samo baterijo za agregat. Pol pa gremo naprej. Evo, prispel na veliki javnik. Tamle vrh. Skoraj grem pa tudi na klopco. Malo pogledat, kam se kaj dan svit. Pol pa na vrh. Pa iz vrha na kočo. Eno majco smo si že zaslužili. Tule gore pa vidim eno novo klopca. Videli, kakšen bo razgled tu. Evo. To je ta razgledna točka. Tamle se vidi listca. Za listco je kum. Snežnik. Tak se vidi, da ga bi lahko za roko prijel. Pa tu okoliško grbovje. Evo še en pogled na kum listco. Snežnik od zadnje, ne vem, kot se na te kameri vidi. Zdaj pa lepo. Proti vrhu. Evo, to je tule. Tale travni gor. Je zanimivo, ko bi tega gozdane zbih bozi. Evo, to je ta travnik. Veliki javornik. Bo zanimivo, da ne bi bilo tega gozda okolj in okolj. Bi se to kar lepa špička videla. Kot hrib. Tako je pa cel, zgleda, kot da je cel gozdnat, ampak v bistvu je gor travnik. Edino koliko so tam zdaj naredili jaso, da se vsaj na zahod vidi. Evo, veliki javornik. 2323. Enkrat bo treba iti to pot proti listi. Nič, zdaj še pa 50 minut, pa mislim, da je manj. Na kočo, nekaj pojesti in lepo dol. Evo, tule je pa kar zanimivo križišče. Je polno vseh teh poti. A vemo pa tule je ena skalca. Oziroma. Oziroma neki, kaj je to, Petrova skala, ja, to je tule čist blizu. Toliko malo za pogledat. Že glih tukaj. Oziroma, ja, ne, to je okno, vendaj na tej skali.
še vidim, da tu gor so klopce naredili, sem pol sprohodil. Evo, tam gor je veliki javnik. Tukaj sem pa gor prišel. Evo, gremo še tu do te klopce. Skor sem zajca pogledal. Tole je pa zdaj nekaj na nogo, to še pa nisem videl. Franculeki. Zanimivo. Kaj drugi že? A, isto. In to je koča na Bohorju. Danes vidim tudi neki avto, zgledaj tudi neki ljudito. A, Zagrebčani pa se. Da vidimo, če ga je za pojest. Evo, najedli smo se. Kar nekaj obiska bilo tu. Zdaj pa gremo lepo dalje. Evo še tule od koče malo dol, eno zelo lep pogled. Na Brestanca. Tam zadi se pa vidi. Jesko je od elektrarne Brežice. Hidroelektrarne. Tam vzadi je pa že skor del Zagreba se vidi. Evo, spet en lep pogled. Na Brestanca. Tu je taki travnik. Take poglede imam jaz rad, ko hodim. Evo, tu so pa jablance. Tu je izhodišče za nekatere, ampak mi imamo še tam dol zajti. Tu se je pa enkrat skorveto pripel. Skorveto hribe, ta je tudi dobra. Tu je ena lepa hiška, vedno lepo urejeno. No in tu je pa še 15 minut pa smo dolto. Evo in ta krožna pot se je končala. Bilo je lepo za takle jesenski dan. Kar lepo smo hodili en čas. Tako da nimam zdaj točno ure, da bi pogledal, kaj smo startno, da smo šli. To pot imam drugače že zelo rad, tako da za več takšnih video lajkajte. Pa tudi, če še niste naročeni na moj kanal, se naročite, da bom imel še voljo več takšnih videov posneti. Pa lep pozdrav.